Sad se svi podignete gore, sa nas dvojica zapjevate ovo pjesmo koje nas je naučila naša majka. Zdaj pa kateri imate radi nocojšnjega slavnica gospoda Dolfa, sigurno bote njemu na čas pili sok deci vina. Če bomo dobili. Če bomo dobili. Zdaj je ena pomagajte še kjera. Makar si bote pa to pivo zapolniti, bo teko je tako fajna, ali pa zato, ker bo tudi tek droga. In tole, če bote vsi spili, ker vas je veliki živdor v finančni sistem. No da saj, ko bote vi zdajle spili, pa nazdravljali, pa ne vem ko se... ČAK! Dani! Ko pa je? Moram povedat! Da je Tito ozdravljeni alkoholi, jaz sem pa načakal. Parvi skoraj. Moram pa povedati, kaj ga mnogo že poznam, kde je skrčok. Čekaj, kaj si poštiri, pa bodo jih. Jaz ti gledam. Poštek pokoj. Na kaj hitro spel? Moram pa povedati, eno lepo zadevo, bilo smo strašno vesela danes, da smo lahko tu. Ne bi pa nikoli vlači, ne bi prišel na povabilo vašega brata, to je njegovo darilo vam za vaše praznovanje, kateremu se pridružujemo tudi med vas. Hvala, Mario! Boba, zdaj le ti Dolf eno zašpilala, ko smo se med potjo naučila. To je vesela. Ringa, ringa, raja, Dolf pa nagaja, kada pa more ima. Panama more, radi se tamo, kom ne poznamo, Panama more, ile i raja, ali malakaja, mi tam ne more. Ho, ija, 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 ija. Hvala, gospod Tito! Mene kao moram uvijek! Še ne vidimo gospoda Tita! Tak je, tak je! Hvala Bogu! To je to! Da pa tu bari! Mene kao moram uvijek! Mene ko smo se pelala, pa tete den trci bolj do zboške zrte. In hoče boljši lokali je tlula. In tale, ko je sonček v Rogaški Slatini, hoče ne ti tlula. Si ga pa ko boš hodil tlula, se boš gor pri Dolfu šel. Sad moj, jo, s fajne pisoare pa to. Pa se prepira z menoj, pa se prepira z menoj, tak dolde si, če ješ še noter, pa te sonče klula. Bo prvo, ko prijamo noter, so pas, za ko je tak sit bil. Moje pa, boj BC je bolj nizko prišraufane, ni svojega balundega naravno stekno noter. Kaj pa jaz pospicam, tako si rekel, Dolf, s teboj pa nekaj strašno robe. In rekel, ko pa jaz, za ko imaš pa ti dvoj curka? In rekel, zato imam dva curka, ker so me takle zašutrali v celski bolnici. Pide pa po levi strani, prije tako nicojšnji slavljenc, gospod Dolf. Krasn zet, vam povem. Je imel 10 curkov takle. Če se bi duš odparl. Gospoda, so vas v celski bolnici zašutrali. Se je pa zadaral nad menoj, rekel, ne,
I rekao, ja si pa vršlusa na hločak, nisam do kraja otpadio. Ava! Ko se šopa je sam! Sca! Pa pride k pisuarjan starejši, malj na kajlan, pa iše na trpušlicu, pa še kriše, pa na najde. Ja pa mena prosim, ja rekel, daj mi ga ti vam potegen. Pa jaz tudi išem, pa tudi na najdem. Sem mu dal pa kaj svojega v roke. Pa vam zdaj čima. Pa pravi on, veš ti, če ne bi za njega držal, bi mi se dohločeš či. Prejšnji tiden so trgali dina, je bil tak bolen čelski bolnici, da je komi preživel. Potem so ga pa v petek spustili, da so vanredni dopust domov. Soboto sem pa šel jaz tudi svoje sovražnike obiskati. In med njimi je bil tudi dol. Da grem jaz obiskat, mojim je vse, Bog je sedel na tiste dnevne sobi, sem rekel, Dolf, kaj je kaj bilo v celski bolnici? In rekel, to sta medicinsko sestro, bi še pa z veselem pršpal na enega dokrogo živa. Sem rekel, si nor, ti bi žensko pretepal, ko ti je pomagala, da si preživel, ko bi se pa naredil, če ne bi ti bila, ti bi moral. In rekel, veš, ko mi je naredila baba? Sem rekel, ko pa? In rekel, na nočno marco mi je prinesla prežgano svečo, je rekla, Dolf, če se ti v slučajno stane popravil, jo popihn, da ne bo brez vize gorila. Ko sem bil pa na pregledu, pravi zdravnik, za natančno diagnozo rabim kri, vodo pa blato. Bojte mogel v laboratorij. Jaz sem rekel, me sem odi nazaj v rajh, o, mlaka rgata tu pustimo. Kaj pa, če mi je dvoj gospod Dragice eno lepo zapela? Dobar res. Gospod Dragica si pa to zasluži. Jo. Ena kupica, drilka vičeka, moj doj pa mi je nekaj žela. Lepo ti Boga, ne zači Boga, na zdravje naše Dragice. Pa Dragica mora biti, Samo se mi pa zdi, da je dolj vprci jezni, ker nisma prvo nemo zapela. Je le, da to je čestavljen, pa tudi glava družine. Ja, kadar je če sam doma. Tebe horma, druga kupica, drevka vičeta. Ori dolj pa mi zje prirajala, lepo ti Boga, le zaži Boga, na zdravje naše pa dojpeka. Pa dobra mora biti, pa dobre volje ti, dobra mora biti, pa dobre volje ti. Ti si rekel, da Dolf je pizda. Jaz sem pjel, pizda je Dolf. Jaz sem da čuk se, da Dolf je tudi. Pa se moram pa gospodu Dolfu res upraviti. Veš da pa hit. Dolf je pa ni pizda. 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 Gospod Dolfi, jaz se vam moram še enkrat upravičiti, jaz sem pil pizdaj Dolfe, ne pa tako je tudi Bučman čel. Poste ga, on je že v prejšnjem režimu lagal, da še bavaj. To je spolko. Tam kot tudi na dedi, vi ima 80 let stara teta. Ja, pred kratkim je dobila elektriko. Gospod, jaz moram radovedi, sem rekel, teta, kaj ga zdaj odkar imate elektriko. Je rekla, krasno, zdaj grem z roko takle dol po štoku, prijem do stikala, ga pa tisto noter, pa takoj najdem svojo petrlejko. Pa pa prišel k njej eden, da prodaje vse salce, zagleda v kuhni poln koš smeti, jih vrže na tepih, je rekel, draga gospa,
Če moj sesalec v dveh sekundah ne bo požaril te smeti, ji bom požaril jaz! Ono vzame iz gradenca sel pa popr pa začne. Je rekel, zakaj pa to delate? Pravi, bote lažje požrli, ko še nimamo elektrike. Vede, ko mi dva hodimo po svetu, imamo še enega policaja, ko ne ohta, je pa danes on komandir policijske postaje na Koroškem, teda lahko na Dolfevi slovesnosti pijete do demoglosti, ker če bote imeli malo sreče, vas zjutraj do bedne bo prošel, ko se bote vračali domu, vas do bedne bo prošel za vozniško pa prometno dovolenje. Ampak mrte pa je res srečo, je. Je pa komandir napisal policijsko poročilo za prejšnji tid, za te tid, pa še za tid naprej, ko še sploh ni videl, ko se bo naredil. Je pa takle napisal, policijsko poročilo policijske postaje Rogaška Slatina,